Živjo, jaz sem Rok in imam rad astronomijo. To pomeni, da rad opazujem pojave v vesolju, kar lahko čisto lepo počnem tudi, če sem trdno na tleh. Gremo skupaj raziskovati. Ti je všeč? Ja, zelo. Zdi se mi, kada se premikamo zvezde. Kako pa je to mogoče? V našem planetarijumu imamo narejeno zadevo tako, da po celotni kupoli predvajamo projekcije, tako da imaš vedno občutek, kot da si prav sredi vesolja, ker je 360 stopinj. Zanimivo. Katere vrste animacij pa lahko tukaj vse vidimo? Lahko si ogledaš film o Rimski cesti, o sončno raziskovanje, naš najnovejši film pa je o sondi Rosetta. Njena misija se je ravno kar zaključila, tako da je to zelo tak sodoben film, ki v bistvu ustreza tudi današnjemu času. Kako pa je mogoče, da to lahko vse vidimo v 3D animaciji? Naš planetar je digitalen, kar pomeni, da imamo po celotnem obodu kupole 4 projektorje, ki so povezani z računalnikom. Nanj so naloženi tudi filmi in to potem mi lahko vidimo. Jaz sem tudi malo zainteresiran v astronomijo, ne? In me zanima, ali je možno videti samo zvezdnato nebo. Imamo programe, s katerimi prikazujemo. Enkrat tedensko bomo imeli predavanja in strokovnjak bo razlagal, kaj se na tem zvezdnem nebu da videti. Koliko pa stane obisk? Na osebo je 7,5 €, vendar za študente, otroke in starejše imamo pa 5 €. Tam zgoraj se dogaja več, kot bi si lahko mislili. In če je planetari predaleč, si zapomnite, da so zvezde vedno nad vami. Adio.